zlata medalja na svetovnem prvenstvu, na mladinskem svetovnem prvenstvu, v ekipni tekmi. O tem mislim, da se največ govori zdaj, tudi pisa se več o tem v medijih, tako da mislim, da je bil to razlog. Bil sem ja v igri za višjo uvrstitev tudi, vendar nisem imel sreče. Napadel sem, tvegal sem in ob takih tveganih vožnjah se zgodijo napake in žal se ni šlo, ampak gremo naprej. Imam status B reprezentanta, to je reprezentanta za evropski pokal. Tako da udeležujemo se tekem evropskega pokala in letos sem tudi debitiral na tekmi svetovnega pokala v Kranjski Gori na slalomu. Žal z odstopom, ampak nikaj. Udeležujemo se tudi različnih FIS tekmovanj in tekmovanj ostalih kategorij. Ja, napredoval sem v vseh disciplinah, tako se vidi tudi po FIS točkah. Seveda napredek bi si vedno želel, da je večji, ampak napredujem. Če bo skozi tako naprej šlo, bo rezultati vidni. Katera disciplina vam recimo najbolj ustreza? Letos mi je najbolj ustrezal veleslalom. To je osnova tudi vseh disciplin, tako da. Na žalost je tako, da moramo veliko sami prispevati. Od novembra naprej smo si plačevali svoje stroške, to je spanje in smučarske karte. Zveza nam pa krije pač vse ostale trenerje, prevoz in take stvari, osnovne stvari za trening. Mi moramo samo poskrbeti za svoje stroške, kar ni najboljše, ampak če ne gre drugače, je tudi to treba potrpeti. Najrajši tekmujem v Kranjski Gori. To je najtežji teren v Sloveniji, kjer je tudi svetovni pokal in tam je najbolj všeč. Najrajši tekmujem tam, predvsem zaradi težavnosti terena. Pa mogoče kak teren, ki bi se mu najraje izognili? Najraje bi se, ni določenega terena, ampak vse posod, kjer so tereni ravni, kjer je ravnina in to mi ne gre najbolje. Temu bi se najrajši izognil, ampak treniram in se trudim, da bi tudi na takih terenih bil uspešen. Ok. Ja, ni neke formule, ki bi bila določena, ampak oblečemo se, pogledamo vremensko napoved, med treningom, ko se trenira na progo, je vedno treba biti oblečen v smučarski kombinezon, tekmovalni kombinezon, in takrat ni važen, koliko je minus 20, minus 10, mi moramo trenirati tako, kot na tekmi. Profesionalni šport in šola gre ta zelo težko skupaj, ampak se trudim, da bi opravljal oboje. Zdaj, po končani sezoni se trudim dokončati šolo in opraviti maturo, da bi imel pol temu mir pred in bi se lahko skoncentriral samo na smučanje. Ja, začel sem smučati pri 5 letih, naučil me je oče. Zdaj, trenirati sem pa začel v prvem razredu osnovne šole. In od takrat naprej se, tako rečem, resno ukvarjam z alpskim smučanjem. Vmes sem probal še različne športe, košarko, nogomet, ampak to je bilo le postranski šport za smučanjem. Ja, moj vzornik je Ted Ligeti. To je najboljši veleslalomist zadnjih nekaj sezon. Ne vem, zakaj sem si izbral njega, ampak
Mogoče tudi zaradi tega, ker smo rojeni na isti datum. Je zelo sproščen, sem se tudi pogovarjal že z njim. In njegovi rezultati, njegovo smučanje, vse to je vrhunsko in če bi bil tako dober kot on, bi bilo odlično. Ja, so zelo prijazni vsi, predvsem starejši smučarji, tudi Mitja Valenčič daje ponavadi veliko napotkov, tudi Andrej Šporn, ko sem bil na smuku zraven njega, mi je povedal par fint, tako da ja, dobro sodelujemo, niso nek bav in tako da je lepo imeti take tekmovalce ob sebi, ki ti pomagajo in ti delijo izkušnje. Kako pa si recimo čas krajšaš, ne vem, tam tistih temnih nočeh na ledenikih ali kako? Ja, najraje si ga krajšam z spanjem in pa z gledanjem različnih filmov. Seveda po treningu smo vedno utrujeni in najbolj paše to spanje in gledanje filmov. Pa seveda obvezen popoldanski trening, regeneracijski trening, ki je sestavni del recimo vsakega smučarja.